Dobro večer, dragi prijatelji, draga selekcija, ekipa Znanje za življenje. Dobrodošli na tokratnem festivalu debati, diskusiji o tem, na kak način razviti oziroma kultivirati, osvoboditi eno tako zelo dobrodošlo stanje zavesti, ki mu rečejo mir in pa zadovoljstvo. Najprej bi se vam rad zahvalil za to, da je tak zvesto predavno poslušate vsak večer in pa vsako jutro nekateri pogovore o tem, kjer diskusiramo vsebine, kako kultivirati in pa tretirati, plemeniti kvalitete, ki verjamem, da so zelo dobrodošle v življenjih vsakega izmed nas, ampak včasih na čuden način poskušamo neke smiselne prave potrebe iskati. Jaz verjamem, da nam nič nečesa, česar ne rabimo, ne more dati tisto, kar sami resnično rabimo. Zato bom danes v tej pol urce tudi z vašimi vprašanji komentiral to, na kak način. Dobrodošli, Gregor, po dolgem času Mojca, Atmani, Barbara, Vesna, Tamara, Tara in pa ostale. Če boste imeli karkoli me zaprašati, vprašajte, komentirajte, rad bi čim bolj praktične vsebine podal. Bi pa že na začetku rad nekaj eno stvar omenil. Včasih sem kar živčen, ko slišim, nervozen, ko slišim, hvala Bogu, sam da ni vojne. Tam, da ni vojne, zdaj tako fajn živimo, dejmo ljudje na vse načine poskušati se zaščititi, zavarovati, Aleksandra, hvala, v obliki tega, da bomo res iz vseh zornih kotov, se pravi, in preko poslušanja raznih vsebin, in preko gledanja smiselnih vsebin, in preko pravega mindseta, se izpostavljali čim bolj takim vsebinam, da bomo lahko kot nekdo, ki to telo uporablja, zato da bo čim bolj živel, resnično deležni miru in pa zadovoljstva. Vemo pa, da imate avtomat za mir sanela v vašem kraju, v Jelovcu, Gregor, imate, da urina v Apačah. Jaz sem se ga veliko že iskal, pa nekako pravijo, da še nimajo, ne, da še montirajo. Znam spravo, da bo čez par let odkrila aparat za srečo, je tak, za mir. Eni uprobajo mir iskati v, ne vem, drogi, eni v alkoholu, eni v tabletih za živce, eni v temu, da se spričkajo z vsemi okrog in smatrajo, da če bojo druge razjezili, da bojo sami mir našli. Vemo, da to tak ne gre. Eni ga iščete v jogi. Ana, ravno prej sem tak lep citat prebral. Pravi, joga ni nekaj, kar delaš, nekaj, kar počneš. Ampak je joga nekaj, kar živiš. Sem rekel, to si moram zapomniti, ker tudi sam se ukvarjam za eno vrsto joge. Ne kot telovadba, ker nisem nekako nimi to tako bliz. Mora biti joga, zraven pa akcija, telovadba mi ne gre. Joga v smislu tega, da pravi, reče se tudi, kak je to s temo povezano, da človek najde mir, ko začuti povezanost z vsem, kar obstaja. Drugače je težko biti zares miren. Težko biti zares miren. Tako da bi danes par aspektov praktičnih predstavil, če bom jaz karkoli zakomentirati, še bolj vprašajte. In velikrat smo nemirni, zato ker ali ko mi čakamo recimo zdaj konc tele karantene, ne, ko mi poskušamo bežati nekam v prihodnost, pa vidiš, da mir kar naenkrat zgine. Gost, narava, prav Mojca, super za mir, krasno. Potem ena super stvar za mir je, da avtomate okrog sebe, recimo televizijo, pa radio, malo umakneš. Prepričan sem, da sta radio in televizija dve izmed najbolj subtilnih tehnik, preko katerega se vam, sam jih ne poslušam že več let, sistematično trosi vsebine v um, ki nimajo tam kaj delati. In zelo priporočam, se pravi na mesto, da poslušamo traparije po radio, takrat se raj izpostavljati, to sem parkrat na radio rekel, pa sem se še lepo spomnil, da sem na radio govorim, da ne radio v televizije, pa me pol niso več povabili. Zato imamo, hvala Bogu, tudi druge medije, kjer lahko en z drugim lepo se povezujemo in verjamem, da se da vse lepo uporabiti ali pa zlorabiti. Plus, a si lahko zares miren, če nimaš svojih stvari poštimanih. Jaz vem, da če imam za predavati, da je treba odpredavati. Vem, da če ima sestra rojstni dan, ajde, imaš, da si tam rojstni dnevo. Vem, da če je treba se malo tudi razmigati, je treba nekaj narediti. Veš, da če imaš otroke, Ana, za v šolo pelati, treba otroke v šolo peljati. Če si žena, da bo žena, ne, da ti bo ekip postavil, ne pa da te bojo klincali krok, kakav vas je. In reče se, da nije bolj mehke blazine, kot je mirna vest. A ni fajn se svečer obležati? Jaz imam sicer moje probleme v zadnjem času, ker imamo take fine izmenjave na Facebooku, pa pol še kirtan večere, da ko mi zaspim do 11, ker
še v telesu oddaja neka prijetna klima. In verjamem, da je izredno prijetno se uležiti zvečer, ko veš, Andrej, dan si pa čez dan vse naredil tako, ko se je, ne, tako, ko se je rekli, najboljš, kar je šlo, tudi če si ga vmes kaj pobik, so mrliš ga nisi in boš spiš kolort. Zato verjamem, da tisti, ki je težko, ki imate težave s spanjem, je, imamo rezerve pri temu, na kak način delujemo. Spet, kaj na um naš vse vpliva, da bomo mirni. Tukaj ne rabim vsakim znova omenjati zvok, kako nas pomiri lahko, mantre različne, klasična glasba, meditacijska glasba, naravni zvoki, hrana nas tudi pomiri. Pri hrani bodite zelo selektivni. Preko hrane mi vnašamo največ vsebin, ki v našem telesu nima kje delati. Zadnjič je tako lepo opisala Dovorina, da je dela v šoli, da potem, ko so druge kuharce prišle v šolo kuhati, povsem drugačen ambijent tudi pri otrokih. Zato bodite pri tem selektivni. Ne kar, kar piše, pa kar je narisan, da je dobro, pa znižen, pa v akciji, pa 3 za 2, pa take, ne, pa ne kar vsega tega. Tako kot v avto daš samo tisto, kar paše, tudi s telesom tako delati. Tukaj se vse začne. Potem, sprejet je časih težko stvari, je tak. Radi bi stalno malo, pa zakaj oče skus na kauči, sam te stvari delaš, zakaj se kregate okrog? Ja, pa politika, pa to, pa to, pa ono, Tatjana, je tak. Dejmo sprejeti svet takšen, kakršen je. Reče se, da in ko sebe takšen, kakršen si sprejmeš, ne takšen, kakršen bi mogel po tvoje biti, pride mir. In pa ko življenje takšno, kakršno je, sprejmeš, pride mir. En izraz, ki študentom časih ni všeč. Reče se, da svet je tukaj ne, da mi njega probamo spreminjati, s tem, da hvala Bogu, da ga poskušamo spreminjati, ampak na popravem protokolu, od vzpodje na vzgor, ne od zgornjih na vzgor. In, ampak da je svet tukaj, da nas spremeni. Da nas spremeni. In verjamem, da ko življenje takšno, kakršno je spremeš, kar nekaj postaneš miren. Ampak spremeš ga na aktiven način, ne na pasiven način, na aktiven, tako da narediš vse, kar lahko s tem, kar imaš. Tukaj, kjer si. Tukaj, kjer si. In ko se nehaš z drugimi primerjati. Vidite, veliko samskih. Jo, pa jaz bi se rad poročil. Pa stalno fantazirajo o moških ali pa ženskah. Pol pride, kjer poročen, prav to, jaz imam dost, jaz se bom prav, jaz meni se bo zmešal. Pa si misliš, narod, kaj je to? Tisti, ko so poročeni, bi se radi losen, tisti, ko so samski, bi se radi zapletli, saj ne veš, ne, kje smo. Kupr, nam pregrado rekel, prijatelj rekel, kupr norcih. Ne, nisem rekel, ampak sem hotel reči. Zato sprejeti svoje stanje, kjer si, pa narediti vse, kar iz tega. In pa meni v korist, ker vsak dan, vidite, zjutri uro, pa zvečer, pol ure, govorimo o temu, bo te kak dobre treninge, ko slišiš svoj glas, ko tvoj um sliši, izredno dobro. Če imate kdaj občutek, da nimate družbe, da nimate kaj početi, pejte, pa si dopovejte par stvari. To so lahko ene najbolj zabavnih izmenjav včasih, ko svojem umu različne lekcije, ki jih mora včasih slišati, predaš in pa dopoveš. In pa Ruzov je tak lep citat zapisal, pravi, da je, da ko sprejmeš življenje takšno, kakršno je, in ko se vedno zavedaš, da je vse, kar se ti dogaja v življenju, plod tvojih lastnih odločitev, okusa za življenje. Pravi, kar naenkrat nehaš iskati izgovore, nehaš krilc prstom okrog po politikih, pa ne vem še po komu drugemu, in začneš lahko s polnimi pljuči življenje živeti. To. Potem, kaj še imamo zraven? Ne se vezati za mir, sem si zapisal v opomnike, kaj to pomeni. Značilnost ljudi, ki radi taka predavanja poslušate, ki radi se ukvarjate, ki ste radi v gozdu, ki ste radi na travnikih, ki imate radi svoj mir, je v tem, da imate preveč radi svoj mir. Kaj to pomeni? Vidite, lahko si v nekem super se poštimo, no lepo penzija, lepo imamo počitnice, imate učitelji, učiteljice, pa smo narod, pa otroci, odrastli, ne, zorijo, poročeni, zdravi smo, vse štima. Pa kar od nekje pride, pa suša, pa pridajo sosedje, ti začnejo, ne, kar nekaj si zmislijo, pa prej men, gospod klical, kar od nekje pridejo problemi. In zato se reče, da človek, če se bo na to je pomakljivost ljudi v guni vrline, da ste vezani, ali pa smo vezani, ali pa ki poskušamo biti goni vrline, na mir ali pa na srečo. Kar pa vidiš, da ni vedno, ni možno to. Zato se priporoča, ja, deli na tem, da boš čim bolj v mirnem okolju, se pravi, da boš živel
nekje, kjer se lahko spočiješ, kjer se lahko regeneriraš, zelo važno, tam, kjer spite, tam, kjer živite, mora biti ambasada regeneracije. Tu, če ste dobili garsonjerco ali pa sobco, šenkano strani sorodnikov, pa če vam stalno ali sosedje ali pa žlahta po glavi nekje, prašite se, ali vreden tukaj biti mogoče zato, da lahko nekaj prišparam, ali bi bilo boljše, da bi jaz nekje druge bival, pa imel veliko, veliko več časa za sebe, veliko več miru. Ker včasih na slabe kompromise, ki jih sprejemamo. Življenje vedno so kompromisi, ampak na določenih področjih nikoli kompromisov sprejemati. Sam pravim tri, kje živiš, tam mora biti kvalitetno. Družba dobra, ne, okolica kvalitetna, pri družbi, s kom se družiš, ne slabih kompromisov sprejemati, pa pri tem, kaj ješ, ne slabih kompromisov. Rad se imeti. Rad se imeti in... Zato se priporoča, da se vežemo na služenje, se pravi, da naredimo vedno tisto, kar je treba. Na service, angliško. Na service. Karkoli pride, karkoli se zgodi, a sem lahko jaz miren, evo primer. Tukaj sosedje bojo fest, ali bojo bolani, ali bojo vse što narobe pri njih. Jem pa tukaj nekje v pozi meditacijske sebe, pa mir, pa mir, pa šanti. Bi mogli biti nekaj narobe z mano, če ne bi vsaj poskušal stopiti iz svoje zone odobja, pa nekaj narediti za njih. Zato... Iskati, vzpostavljati okolje, kjer bomo mirni, ampak iti preko tega, transcendirati se reče, iskati vedno možnost za iskanje doprinosa vsem ostalim. Mir pride tudi, ko dojameš, da v življenju vsega preveč. Ni res, vsega dost. Biti celo virusov še malo preveč včasih, pa bi nekdo rekel. Vsega dost. Služb je dost. Moški, ženske tudi nekako milijarde enega za druge, sam včasih moramo kvalitete poskušati tako poiskati, da bojo tudi drugi cenili. In pa hrana je tudi dost, do take mere, da se uničuje hrana. Če ti je prelepo, daj kamenček v čevelj, Tara, poznam en tak primer od enega učitla, Sačinanda Nesvamija, stric, ali, ja, stric je bil eden najbogatejših Nemcev, ki je, ampak je bil odvetnik, zelo bogat odvetnik, ampak vse mu je šlo, na bruhanje mu je šlo, ko je hodil v službo, pravi, videl sem te nasmehe, zlagane, ameriške, in pravi, da sem saj malo fokus svoj preusmeril, sem si kupil dve številke premale čevlje. In kamorkoli hodil, je hodil v premalih čevljih. Zdaj si pa zamislite, človek milijonar, milijonar, milijarder, in vidiš, kam prideš, če imaš življenje, če nimaš v pravem kontekstu postavljenega. Njemu, recimo, njegovim sinu, ko je pa začel se z vedami ukvarjati, so mu ponujali takratnih, oče je bil direktor nemških, teh, ne, kaj je, Deutsche Bahn, nemških železnic, so mu ponujali milijon takratnih mark, samo pust primer te vede, pa ne se spravo padne pa s temi družiti. Ampak je rekel, le odpade, ne pride poštev. Sina so že v osnovni šoli vozili k psihologom, on je zdaj veliki učitelj. Psihologom, ker je bil čist drugačno od ostalih. In je psihologa učil, ki je prišel do njega. Se mu je psiholog čudil. Zato verjamem, da spet, Tara, če ti čevljček, kamenček v čevljčku pomaga, lepo vse, kar pomaga, ampak sam sem pristal še enih takih verodostojnih metod, kjer lahko si probamo pričarati lepše rezultate. Prvo pa je, da se odločimo, da bomo nekaj naredili pri sebi. Ker dokler človek poskuša sam eksterno vzpostavljati mir, se vete, imajo sosede peglati, pa hčerko, pa otroke, pa ne, se znajo stvari precej zavlečiti. Tak da priporočam, da za začetek poskušamo začeti delovati nenasilno do vseh okrog nas. To pomeni kaj? Mahabharati je primer, če je ena gospodična vprašala, verjamem, da je bilo načrtno, da sem začel govoriti o vegetarijanstvu, pa popravite me, če se motim. Zvito, lepo, ampak zvito, da v tem, da lahko človeka na dva načina ubiješ. Pravi, eno je ta, da ga, se pravi, ne, ubiješ telo, drugo je pa ta, da ga pa kritiziraš. Je tudi to ena izmed vrst, to je Mahabharati upisano. Zato en zelo dober začetek miru je, da so največji avtori upisali, da človek ne bo našel miru, Albert Schweitzer, Nobelovec. Mi včasih veliko ljudi, povemo samo njihove dosežke, ki ustrezajo javnosti. Ja, pa tam atomsko bombo znajdu, pa tole. Ne povemo pa izredno plemenitih kvalitet pa lastnosti, ki so jih pa tudi sledili, ker ravno prej sem bral članek pravi, da če bomo mi se začeli med sabo povezovati, vidite, vsaki čer nas je več, 50, 60, 100 včasih, 160 zadnjič moške ženske, je postanemo precej manj vodljivi na različnih področjih. Če želje zmanjšamo, zadovoljstvom povezano,
Zakaj smo tako vodljivi? O tem smo zjutraj govorili. Ker kot da imamo rinko na nosu, ker ima bik na nosu rinko tam, kjer ga je najbolj občutljiv. Se pravi, na občutljivi točki. Tako smo mi, ko nam nekdo pokaže z denarjem včasih, kjer nam pomaha, ali pa ko skitljico nekdo nekomu pomaha, pa kar letimo, pa gremo. In ker to mediji poznajo zelo dobro, je na nas, da se znamo pred tem zaščititi, da znamo, da se naučimo z naravo sodelovati, da se naučimo z gospodom sodelovati en z drugim in bomo živeli 108% boljš, kot pa delujemo trenutno. Tako da sem vesel, da imamo eno tako lepo ekipco. Tako da, fino, če boste imeli kar kolome za vprašati, komentirati, dajte, komentirite. Za mir čez dan nesiti s seboj prijeten je zelo dobrodošlo, da dan zgodaj začnemo. Če bi radi v prijetnem stanju uma začeli dan, začnite dan čim bolj zgodaj. Čim bolj zgodaj. Tam nekje priporoča se zdaj, ki je sonce ob 6:30, v 5:00 začeti dan, iti na sprehod, meditacija, mantra, molitev, kratka. In boste videli, ko bojo vstali, zbudili, nekako si prav ne morete nič vznemiriti. Zato se reče, da bi vsak od nas mogel biti tako ocean, se da za primer včasih v spisih. Čeprav je, stalno se stekajo, ne, reke, ocean, pa skos neki, pa nevihta, pa suša, on je tam, kjer je. Zato, ker je tako poln, ker ima toliko primer pri nas, da smo toliko stabilni, toliko fiksirani, da znamo za sebe pa za druge na lep način skrbeti. In dve vrsti bogatstva imamo. Eno bogatstvo je dobiti vse, kar misliš, da rabiš. Pa vidiš, da je zjutraj sem citiral primer, je Hakimov en gospod klical, čist na meji živčnega zloma, samo mora hotel narediti. Pa ga vpraša, kaj narobe. Ja, ne morem povečati bogatstva nikakor. Ne pa ne gre. Pa ga vpraša, Hakimov, koliko pa imaš? Ja, 500 milijard, ne. Koliko? 500 milijard. Je česa? Ja, dolarjev. Ja, je rekel, kaj, čem je problem? Ti si preskrbljen, tvojih par generacij še. In ne, je rekel, moram povečati. In ga je sam pogledal čudno. Radan Cvami je pisal o tem, da je, ko je pešačil kot menih po Ameriki, mu je ustavil ob cesti eden zelo znan TV voditelj, ni povedal pa kjer. In ga ustavi, ga pobere, ne, ga je pelo za limuzino, izredno luksuzno, bajta limuzino. Pravi, po pol urce pogovora se mi je zjokil voditelj noter, zjokil. Prav le, ti si tlele si v rjuhe oblečen, pa zadovoljen, miren. Jaz pa vse imam, kaj češ, ampak si romak, greveš. Živčen zlom. Zato je ta druga vrsta bogatstva, biti aktivno zadovoljen s tem, kar imaš. Luksus. Luksus. Vse pride ob svojem času. Ne strinjam se, da vidno, s čem se ne strinjate, me prav zanima. Ne strinjam se, to velja tudi za tole predavljeno. Co je namreč, želela bi ga slišati že par let nazaj, hvala. A sem mislil, da me bote malo oprala. Sem že upal, da me bote, da se bomo lahko malo soočila pred vsemi. Glejte, Nataša, vse pride ob svojem času. Važno je pa, da jaz vidim, da ne bi bil sposoben, marsikerega dobrega nasveta, ki sem ga slišal, ne bi bil sposoben prebaviti pred parimi leti, ker sem malo preveč trmast gledenih stvari in bilo treba določene izkušnje razviti, doživeti. In zato verjamem tukaj, da plus, da bo pa stvari prišle še prej. Ali pa, da se nam bo še lepše začelo življenje odvijati, zelo priporočam vsem, da se probamo na frekvenco 108 uglasiti. 108 pomeni neka sveta frekvenca, kjer bomo v stiku za top kvalitetno literaturo. Prej sem en film o Jezusu Kristusu pogledal, krasen film, ogromno citatov njegovih. La literaturo vedskih spisov, literaturo biografije krasnih avtorjev Nikole Tesle, Nelson Mandele. In če bomo gorečo željo razvijali, boste videli, v izredno hitro lahko dobimo pomoč v taki pa drugačni obliki. Lars, hvala za spodbudo. Sem že doma, tablet ne jem že nekaj časa. Tara, globina oceana je tak lep primer miru. Ja, ocean, zelo, zelo lepo. Tak da, evo, učimo se od narave, učimo se eno druzga. In pa predvsem nekaj, kar bo ljudi precej ojačali, je to, da skupi narod skupi. Mi smo zelo lahko ranljivi, če smo vsak v svoji garsonjerici, eden tam na Pohorju, pa eden tukaj na obali, pa eden tukaj pomagati. Nekaj take, na začetku lahko ideološko skupnost vzpostaviš. Ne rabimo živeti v istem grmovju, ampak ideološko skupnost se pravi. Ljudje, ki imamo podobne motive, podobne interese, evo, eden nekaj išče, pof, imamo forum, imaš se in preko tega en za drugega lahko človek zelo lepo skrbi. Bomo veliko manj odvisni od okoliščin, ker lejte v modrosti, pa zdrava kmečka pamet kaže.
da je ta svet, je, no, čeprav fasada zelo lepa, greš ven, se ti zdi, wow, pa to je luksus, raj. Ampak verjetno sami veste, da so ljudje v zelo, zelo slabem psihofizičnem stanju na raznih področjih. Zato bo treba iti globlje, globlje, temelje, zdrave, močnejše postaviti in pa trenirati vse, kar se sliši. Tako da, poznate ono pesem. I can't get no I can't get no satisfaction. And I try. Ena taka lepa mantra sodobnega časa. Mick Jaggeru so dali recimo maha mantra za odmantrat, ne? Pa je en krok mantro, pa reče, ne, od mantra, krok sebe gleda in rekel, kaj je zdaj, ne, kaj je zdaj? In mislil, da bo kar v hipu se zgodil, ne vem, kaj vse, da je Boga. Zato zadovoljstvo, redek luksus, aktivno zadovoljstvo. Naš um se pa takrat fokusira na nekaj, česar nima ta moment. Ja, nimamo zdaj, ne moramo nikamor iti, je tak. Poko bote lahko šli v službe, bomo se na kaj fokusirali, jo, ko bi lahko bila malo več s familijo, jaz, a ne res. Pol jo, ko bi šla malo v naravo, lahko doma bi bila malo več rada, skusim v krog, skusim po terenu. Zato se tak priporoča, da se človek ne bi smel spet iskati, delati na temu, da imamo čim bolj balansirano življenje, fokus. Drugo pa, da znamo aktivno sprejeti kjerakoli okoličine, v kjer nas življenje vrže, kjerakoli. To je to. In pa odpovedati se nekim svojim lastnim filmom, kaj bi v ta moment mogli biti. Kaj ti, pusti, poglej, naredi s tem, kar imaš, vse, kar lahko, in uživi, prepusti se. Tako da, Mateja ima občutek, da se naša resnica spremina vsak dan s sorazmernim znanjem, izkušnjami, ki jih premoremo, od torej, da imajo vsake oči svojega malerja, ker so tudi barve v ljudeh različnih otenkov, kako lep smisel mora zapisati Mateja. Vsak dan s tem, da absolutna resnica ostaja vedno ista. In sem prepričan, da mir ni mogoč brez, da človek svoj um uglasi z absolutno resnico. S tem, da je naša resnica, tako kot je recimo za prvočka, vidite, resnica, ne, takšna kot je. In vsak od nas, ko gre ta prvoček v četrti razred, se ene stvari malo spremenijo. Ko smo li mali, so nas učili pred in nikoli ni vejce. Ja tak, Mateja. Pol, ko si starejši, tam nekje 9 razred, že reče učiteljica, ja, včasih tudi je lahko vejca. Je malo kukze, ne? Je že malo drugačna resnica. Zato, tudi ko z ljudmi komuniciramo, vedeti, ne, da vsak ima svojo resnico, kar pa ne pomeni, da, ne, to je samo trenutno stanje njegove zavesti. Jaz sem jo pred leti sem strogo zagovarjal en način prehrane, za katerega danes vem, da je zdrav, ampak ni pa absolutna resnica za vse, v vsakih situacijah. Zato Hakimov citira, da se lahko naš um zares umiri, pa mi se lahko umirimo, ajde. Čeprav raj rečem um, ker verjamem, da z nami je vedno vse v redu, kot za osebo, kot z dušo, vedno. Samo um je pa preveč pod vplivom eksternih faktorjev in zato smo nas premetava. Jaz sem prej, sem kar študiral, spoh predava danes, mislim, ne, tak čuden dan, no, še par ljudi me je poklicali za takimi precej specifičnimi vprašanji in se te dotaknejo ene osebine, zato zelo važno, da se čim bolj izpostavljamo osebinam, ki nas jačajo in pa krepijo. In pa, da poskušamo um fokusirati na absolutno resnico. Kaj to pomeni? Iskati to, kar tudi večina vas vidim, da tako pa drugače išče. In živeti skladno s tem. Breda, hvala vam, Marica, Angelica, samo notranji mir in zadovoljstvo je pomembno, seveda v povezavi z naravo. Kak pa do notranjega miru prideš? Tako, da tudi eksterno deluješ primerno. Včasih, kjer smatra, da je aha, notranji mir, pa se tam nekam izolira, umakne, pusti vse obveznosti, to ne gre tak. Notranji mir je možen šele, ko tudi eksterno vse svoje dožnosti upraviš, tako kot moraš. Je tako, ali te, ali kako lepo, kak lep primek imate, fortuna, bogatstvo. Ne? In znanje pravo bogatstvo, plus pravo bogatstvo so vsebine, ki nam jih nihče nikoli ne more oduzeti. Ravno to so realizacije naše, ali pa globoke, iskrena spoznanja, za katera večinoma je cena, kakšna? Porcije, učenje na svoj koži. In tega nam nihče ne more oduzeti. To je v vedah tudi opisano. Vse, kar imamo okrog sebe. Šalce zgubiš, lepo, sprej bo zgubo, laptop, že zdaj na pol ga že fali. Telo celo nekje nekoč zgubiš. Pravi kvalitete, znanje, spoznanja, kjer si posvojil, to pa s tabo vedno stane. In ravno to človeku mir prinese.
Kode, ko sem bil mlad, mlajši pel, rad pel pesem. Jaz potrebujem več, več kot ponujaš mi ti, kjer noč in dan. Poznate pesem? Mislim, da so Monroe skupina. In očitno je, sem več potreboval, ko sem dubil takrat. In naša neka hrepenenje potem, da vedno malo več dobimo, kakor ta moment imamo, nam rado včasih probleme povzroča. In delali so raziskavo med zelo bogatimi pa med manj bogatimi materialno in so videli, da kogarkoli so vprašali, ali ultra bogate ali pa siromašne materialno, so videli, da večina njih bi rad bi bili zadovoljni za 10% več kot imajo ta moment. Potem druga raziskava zanimiva je v temu, da spraševali so ljudi v enem kraju in so jih vprašali, kaj bi rajši bi živeli v kraju, kjer imate vi 5000 evrov letne mesečne plače, sosedje pa 10000 mesečne plače, ali bi raj živeli v kraju, kjer imate vi 3000 mesečne plače, sosedje pa 2000. In kaj mislite, kaj so odgovorili prebivalci? So se odločili za prvo ali za drugo varianto? Mateja pravi, zatorej ima vsak svojo absolutno resnico na podlagi čustev, izkušenj, znanja, karakterno, absolutno je vse verjetno objektivno, če je absolutno objektivno, v smislu višjega dobrega in kozmičnih zakonov, ki velja za obstoje vesolja, točno to. Ko sem na televiziji pred kratkim bil, je rekel, gostitelj, aha, se pravi, gospod Pešec, če vas prav razumem, verjamete v neke univerzalne dejstva, sem rekel, svede, se je kar tako začudil in drgam spelo. Zakaj? Ker če obstajajo univerzalni zakoni, to pomeni, da smo odgovorni do neke mere tem zakonom. Kar se pa nam, ki imamo večinoma uporniško naravo, v veliki meri upira. In gremo v obliki tega sami proti sebi. Zato absolutno, obstaja absolutna resnica, a ne? Zato treba raziskovati jo. Ni treba, ampak dobrodošlo. Če bi rad človek bil miren, ne more biti miren brez tega. In Hakimov pravi, šele ko na to um fokusiraš, si lahko miren. Kaj to pomeni? Karkoli se zgodi, vidiš v kontekstu do vsega, kar se obstaja. Znaš stvari umeščati, razumeš, kje ti je mesto, kje ti ni mesto, ne samo s pomočjo čustvenega, čutnega raziskovanja, izkušenj, ampak predvsem s pomočjo znanja, ljudi, neverjetnih, vprašaš, probaš, slišiš, iščeš, raziskuješ in pa testiraš. Tako da niste odgovorili, v katerem kraju, za prvo ne, Nataša, narobe, za drugo so se odločili. Sprejeli so raj manjšo plačo, sam da imajo sosedje še manj. Tako da verjamem, da vi ne bi mogoče tega naredili, ampak raj so narod, zato malo smo čudni včasih. Fejst smo čudni včasih. A ni res. Andreja prav, samo tiste stvari, ki nam jih nihče ne more vzeti, so resnično naše. Zdaj mi pa povej, Andreja, kaj pa je dejansko to, kar ti nihče ne more vzeti. Slej, ko prej spoznaš, koliko si navezan na materialno. Kaj ti nihče ne more vzeti? Imate kako idejo. Angelica je prava dva, Sabina za drugo so se odločili, ja. Tudi pri službah mi vidite, imamo eno službo, pa nam kar nekaj napaša, bi kar nekaj menjali. Najprej treba svoj mindset menjati. Mindset, se pravi, da si, ko si s tem, to je dobro poanta, ko si s tem aktivno zadovoljen, kar imaš, in ko narediš največ s tem, kar imaš ta moment pri sebi, šele takrat dozoriš za več. Dokler ne boš tega znal uporabljati pravilno, ne boš dubo več. Zato se je dobro zapomniti. Ena zgodba prav o tem. En kralj je imel veliko kraljestvo. Pa ga je zapravil, ker ni znal z ljudmi delati. In pride do kolega drugega kralja, praša, alo, jaz bi nekako rad bi, jaz sem kralj po naravi, zdaj moram zaskrbeti za nekoga. Reče, ok, lahko ti dam 200 ovc. 200 ovc, ja. Pa tam gleda, kralj čuden, koliko 200 ovc, jaz sem kralj, nisem pastir, ne vem, če nisem bil jasen dost. Ne, 200 ovc ti lahko dam, vzem pa pet ali pa pust. In rekel, ok, vzamem, gre s temi ovcami lepo, ne, gre on po terenu. Malo se čudi, sicer ni vajen ovce past, jih postal v pašnik, pa mine par minut, mine par ur, se zbudi zjutri, vse ovce po tleh ležijo, mrtve. Ta kralj to pogleda, si misli, kaj se je to? Kako bi jaz tem kralju to povedal, prijatelju, da sem vse zapravil te ovce? In gre nazaj do njega, povej, lej, meni je tako žal, jaz sem šel spati zvečer, zjutraj se zbudim, ovce pomrle, vidim, da so neko jagodičo je strpljeno jedle in so se zastrupili. Pravi, prosim te, daj mi še eno priložnost, sam še eno. In reče, ok, ne ti bo, dam ti 100 ovc tokrat.
reče hvala ti, vzame teh 100 ovc. Tokrat pogleda vse jagodičuje, proba sam, na jeziku moj, če je, če ni. Vidi, jagode štimajo, ovce tja, lepo spat, ovce za sebe, on za sebe. Zjutri se zbudi, vse ovce po tleh ležijo, mrtve, krvave, cele. Gleda, kako je to možno. Volk prišel, ne eden, več volkov. In so potrgali vse te ovce. On si misli, ko narediti, zdaj, koliko bom to dobil, 300 ovc je že šlo zaradi mojih neumnosti. Gre do njega, pove kralju, le, kralj, meni je tako žal, volki so prišli, nisem bil dosti ajklih, smo čas rekli. Prosim te, daj mi zadnjo priložnost. Pravi kralj, nekaj časa da gleda. Prav, ajde, ne ti bo, dam ti nikoli vere v druge zgubiti. To smo dolžni vedno drugim, da vedno verjeti v ljudi. Če bomo eni lahko naredimo čudežne spremembe. Sam že dosti, če verjameš, neč narabiš veliko drugo aktivno delati. Zaupati v človeka. Reče, imaš jih 20. Ok. Vzame 20 tokrat. Jagodičo je že prej na testiru, postal ograjo veliko. Zvečer, z enim učkom odprtim spi, tako kot zajčki. In lepo, prvo noč preživijo, prvo teden tudi, prvo leto tudi. Prvi 3 leta tudi, po parih letih 40,000 ovc. To je res cel hrib, ovce. In pride k tem kralju, ki mu je dal te ovce začuvati, pa mu pravi, evo ti, hvala ti, ker si mi dal, si me rešil. Sploh tisti, ki imate naravo, vodi, liderje, morate za nekoga skrbeti. In tudi, če samo za eno osebo, če za enega goloba poskrbiš, to dan človek zadovoljen. Plus v naravi človeka je, da skrbi za nekoga. Zato se organizirati primerno. Jaz sem bil malo šokiran, ko bo zdaj 2 meseca brez prodaval, meni se bo spipal, meni se bo ustavil, rad te stvari počnem. Pa sem videl, da na en drug način lahko to potrebo realiziram. In pride do tega kralja, reče, super, vidiš, to je to, ne, genialno. Pa ga pa vpraša, ti, a se še spomniš, kaj si ti mene prosil pred prvič, ko si prišel k meni? Gleda, ne, povej. Je prav, rekel si, ne, da bi teritorij rad, kraljestvo. Ja, je rekel, točno, seveda, se spomni. No, je rekel, zdaj pa, če bi ga rad, ne, nucaš? Nuca. In sta se zmenila. Tako da, ko je s tem naredil vse, kar je lahko z ovcem, je tudi za naprej vzrej. Zato vsi tisti, ki bi radi za določene nove izkušnje, nove kroge ljudi, dajmo pogledati, kaj vse imamo. Imamo razum, vidite, imamo telo. In če bi vedeli, kaj vse imamo, praktično, imamo vse, kar rabimo. In še več. S svojim mindsetom manifestiraš svojo realnost. Ja, mi nekako smo, pošljamo v eter, kako ne rečem, da bom prav rekel, sami si krojimo svoje življenje. Potem nam pa življenje narava oziroma naš izvor nam pa ustvari okoliščine, znotraj katerih lahko realiziramo naše želje skladno z našimi preteklimi zaslugami. Tako da znanje, demenca, pravi Mateja, Mives, znanje, izkušnje. To je to, to je največja vrednost. Tega ti nihče ne more vzeti. Celo demenca se ponekod primerja s tem, da človek želi ene stvari pozabiti, da ne želi ene stvari, da ne želi vedeti. Konkretno, česa ne želi vedeti? Da ne želi vedeti, da čas teče, da se telo stara, da se stvari spreminjajo. Reče se, da v tem svetu imamo samo 2 konstanti. Ena so spremembe, druga so pa naravni zakoni. In bolj, kot se temu upiraš, bolj boš trpil, bolj boš zbolevil skozi življenje, bolj boš imel težave s spominom isto, z očmi, s sluhom. Andreja, znanje, sočutje, izkušnje, ljubezen, hvaležnost, dober ste našla. To je to, tega nam nihče ne more vzeti. Celo telo nam je lahko nekje nekoč odvzeto, zato ne bi smel preveč pozornosti posvečati. Ne bi mu smel preveč posvečati. Glih prav, ne preveč, ne premaj. Tako da, če imate karkoli za vprašati, komentirati, sem pa, ko govorimo o zadovoljstvu, navijač tega, da dodam aktivno zadovoljstvo. Zapravo, da je človek še vse en aktivn člen tega, da ne čakamo preveč, da se samo stvari zgodijo samo od sebe. Čeprav v vedah je en zapis, da najbolj pametni, recimo, svetniki, ki so odvezani od materialnih aktivnosti, da živijo na tak način, piton joga se reče temu. Veste, kaj je to? Piton joga. Piton se na tla uleže in se v veliki meri zakamuflira, tako da spav drugi ne vidijo, da on tam leži. Ampak tega, to moramo paziti, da ne bomo tega otrokom v šolah govorili.
Zato je važno, kako komu, kjer oznanje daš. Enem recimo, ki je preveč aktiven, je treba za piton jogo omeniti. Otrokom pa ne tega omeniti. To je joga taka, da piton se uleže in se zlije z okolico in ko pride kakšen zajček do njega, ne, ga samo stisne, pa ga poje. Ali ima pa celo usta odprta, pa direktno v usta mu druga živa bitja hodijo. Tako da se to nekje smatra za visok nivo joge, da preprosto se predaš, pustiš temu, kar ti življenje prinese. Drugače pa vedno naredi vse, kar lahko, s tem, kar imaš. Solzice, zakaj jočete solzice? Glede, pri živalih je tak močnejši preživi. Pri človeku pa ne smemo tega izgovora imeti, zakon močnejšega. Človek je pa nekdo, ki ima pa razum svoj. In tudi danes sem razmišljal veliko, sem ta film gledal o svetniku, da eno je, če se ti v puščavi pojaviš, kjer niti ni sadovnjakov veliko, pa vrtov ni veliko, same skale, pa same ribe okrog. Drugo pa je, če živimo v svetu, kjer živimo pa dan danes, luksuza ni deni, samo raste. Samo raste. Reče se, da je recimo regrat, ena izmed ostankov še hrane, ki je iz satja juge, to pomeni iz starih časov, ko naj bi na zemlji raslo, skladno z vedami, hrana samo od sebe. Nismo sploh rabili delati nič. Vse je samo od sebe zraslo. Danes pa vidite, ker smo pa toliko sesipali svet, pa delaš garaž pa nič. Hakimo se včasih malo posmi, Rusom pravi, delali so 7 dni na teden. Ne, sobotniki pa, kaj so, ne, nedele, ne, kak se reče po rusko. Delali cele dneve, ne, komunizem, delali pa, pognali gospodarstvo. Zato tisti, ki ste pametni, angažirati se, reče se celo, da je nekaj, kar nam je namenjeno v teh 100 letih, nas bo tak ali tak zadelo. To ne vem, da bomo pasivni opazovalci, ampak delaš. En tak lep stavek pravi, da se moje srce pomiri, ko točno vem, da nekaj, kar mi ni namenjeno, lahko se jaz na glavo postavljam, pa še na glavo, pa še na komovce, pa še na rebrce, pa ne bo me to zadelo. Nekaj, kar mi pa je namenjeno, bo pa samo od sebe prišlo. Zdaj pa ena velikih umetnosti, združiti delovanje pa nedelovanje. Zato zjutraj beremo Gito, da bomo tukaj pravilno te stvari razumeli. Tako da, ja, nekdo, ki je res pameten, se veseli vsega, česar ima, ne razmišlja pa sploh o tem, česar ima. Ne žaluje za ničemer, kar je zgubo tudi, in ne hrepeni po ničemer, kar imaš. Zato je lahko reči, verjamem, ampak če to človek prakticira, trenira, jaz verjamem, da lahko življenje postane ena taka dolga, oziroma ostane dolga, čudovita, krasna avantura. Plus, bolj kot vse kvalitete, ki jih imaš, uporabljaš za smiselno dobrobit vseh, vedno več vsega imaš. Vedno več. Jaz, ko sem bil mali, sem govor zlorabljal, in mi je bil oduzet. Nisem govoriti mogo nekaj časa. Ja, malo zdopustiti, absolutno, da pride, da se zgodi. Ena najhujših bolezni človeka je kontrolirati, probati se, kontrolirati. Kontrolirati ženo, kontrolirati otroke, kontrolirati vreme, kontrolirati vse. Začnimo sebe kontrolirati. Ko začneš to poskušati delati, ko vidiš, kako težko je to, ti postane hitro jasno, da nimaš absolutno nobene možnosti druge kontrolirati na tak način, kot si prej mislil. Lahko jih pa na druge načine kontroliraš. Kako? Z naklonjenostjo. S tem, da jih imaš rad. S tem, da razmišljaš o njih. Preko tega jih kontroliraš. Pod narekovaje kontroliraš. Špela misli, da je najbolj pomemben mir v duši. Zadovoljstvo pa se kaže na zunaj. Meni so najbolj pomembne vrednote znanje, izkušnje, radost. Vidno zelo podobno, kot je prej ena gospodična zapisala. Zato, vidite, stvari so preproste. Za preproste. In tisti, ki ste res pametni, preprosto poskušamo ta mir ohraniti, hkrati narediti še nekaj koristnega za svet okrog nas, ne pa pustiti, da nas določeno zunanje udobje zaslepi in da tvegamo ali pa da zastavimo ta mir, ki je v nas prisotni. Bi pa tukaj rad eno stvar dodal, da tisti, ki ste to fazo dali skozi ali pa ki jo dajete skozi, mir zelo dobrodošla, dobrobit življenja, redek luksus, ampak modrost uči, da je naše naravno stanje radost ali pa ekstaza. In da če samo mir nekje najdeš pa vzpostaviš, fino, lahko bi bilo huj, bi nekdo rekel. Ampak dolgoročno človeku dolgčas postane. Dolgčas. Zato sem tukaj med tistimi, ki bo vedno poskušal malo usmerjati v to, da poskušamo vsekakor mir kultivirati za lifestyle,
hkrati pa iskati radost ali pa anando, sanskrito, ekstazo, blaženost v krščanskih spisih opisano v obliki tega, da človek mir pride, ko človek postane povezan z vsem, kar nas obdaja. V prvi fazi povezan s sabo, povezan z ostalimi, povezan z okolico. Da radost ananda pride, ko pa človek še osebni kontakt razvije z vsem živim in z izvorom. In da je tisto, tisto, kar pa da resnično točko na i, rečejo bratje, Hrvatje, piko na i. Katero avtomatsko vsebuje mir. Avtomatsko vsebuje. Tako da, evo, smo veliko stvari se dotaknili. Če imate karkoli še vmes zaprašati, komentirati, vprašajte, komentirajte. Če želite, drugače bomo pa ta lep dan s dani bo namenjen malo bolj počitku, na drug način, kot pa prejšnji topli dnevi. Tako da, ja, en lep stavek pravi, naučil te bom, dragica, da boš imela več. Kak več? Povej, kaj bom imela več. Tako da si boš manj stvari želela. To je ena izmed boljših metod. S tem, da tudi želje, verjamem, da je še boljš, kot da se jaz željem umetno odpovem, da če imam že velik želj, super, Andrej, imej jih milijon, ampak da te želje usmeri v to, da boš pomagal Petri, da boš pomagal Janu, dragici in potem. Tudi tukaj, boljš, kot da probamo na silo zatirati, pa se nekam umikati. En svetnik, recimo, je bil, se je zaprisegal, Bhakti Siddhanta Sarasvati, svojem učitelju, da bo milijardo svetih imen izgovoril in je ne vem, koliko let mantro mediteral. Ki je prišel pa nazaj, mu je pa rekel učitelj, je pa dost, da si pa temelj dober, močen postavo, zdaj pa pejt med ljudi pa podelj tisto, kar si dobil. Tisto, kar si dobil. In povejte, a je kakšno zadovoljstvo Vincenc Breda večje napram zadovoljstvo, ko aktivno doprineseš nekomu drugemu? Obstaja ki boljšega? Luka, Špela. Obstaja ki boljšega? Ko na kvalitet način doprineseš. Še posebej, če ima malo tudi neke te globlje note, da mu daš neko duhovno znanje, neko modrost, nekaj z ljubeznjo povezanega. To je redek luksus. In to je tisto, kar dušo fila. Tisti, ki so zgubili entuzijazm, en fant, ki vem, da je sposoben, redno komentira razne objave, pa ga vidim, sam en mali korak rabi narediti naprej. Zapravo, premakni se iz neke čudne točke, da začne inteligentno doprinašati. In to je tisto, kar človeka v polni meri zadovolji. Pika na i. In tudi zanimivo, če pogledaš okrog sebe, kdo je najbolj srečen na svetu, ne pravi Martina. Vidite, kaj Nikola Tesla delal? Neče, čas meni pišete, ja, tukaj deliš nesebično znanje. Deliš stvari, več ko daš, več dobiš. To je prava matematika. Plus, tako pa drugač, življenje, narava oziroma Bog osebno vsak naš korak spremlja od znotri in od zunaj. Plus, naše naravno stanje, tako kot je riba pa vodi najbolj domača, vsak od nas je najbolj domač, ko na svoj način. Petra tako, da knjige piše, da organizira, da ljudem pomaga, Žan Izak na svoj način, Mojca na svoj način, Špela tak, da poje, Sanja tak, da je medicinska sestra, Mateja tudi, da je na svoj način inteligentno doprinašamo ostalim. In to je vsa umetnost. V čem je problem, bi rekel nekdo? V čem je problem? Zakaj rabimo si komplicirati življenje? Zakaj želimo imitirati druge? Nobene potrebe po temu. Dej bod to, kar si. Pa odmisli to, kar bi lahko, to, kar bi mogel biti, odmisli to. Ti si, imaš svojo špuro za razdelati. Bogit je celo komentar, da je grešno, če živiš nekaj, kar nisi ti. Da ga biksaš. Zato je tako važno spet, mogoče malo težka beseda, ampak odkriti svoje mesto v svetu. Preprosto, ko se na pravo mesto situiraš, mir pride. Stvari se same sebe dogajajo. In sem vesel, da večina vas je, Martina, vem, je znotri tega, Špela tudi, Mateja tudi, Vincenc tudi, tako da, to je to, rok. Tako da, evo, za fotofiniš bi pa samo še citat Rabindranata Tagoreja, komentiral, oziroma citiral, ki pa pravi, da je najvišja izobrazba ne tista, ki nam daje zgolj informacije, ampak tista, s katero naše življenje vzpostavi harmonijo z vsem, kar obstaja. Tako da, hvala vam še enkrat za tak lep odziv, za deljenje videa ostalim, za podporo našemu projektu. Če lahko kakorkoli doprinesem, dajte mi priložnost, pa vse dobro vam želim še naprej.